malo pozabimo, kaj je bilo, ko smo bili mi otroci, se strinjate? Kdo od vas, ko je šel v vrtec, osnovno šolo, srednjo šolo, faks, ali pa celo še zdaj, ko ste v odrasli fazi, pa v obdobju, je doživel kako ponižanje? Kdo je doživel kako ponižanje? Zasmehovanje, žaljenje. A ste kdaj to doživeli? A veste, da je number one pritisk vseh otrok v šoli ravno ta pritisk njihovih sošolcev za frekancija, ki včasih ni tako naivna, se strinjate? In ena stvar, ki se je zgodila pred dvema letoma, slučajno, ker itak smo vsi zaposleni starši in se nam zmeraj zjutraj modi in moramo v šolo in si si umila zobe ali si počesala lase ali si daj si očale gore, ne boš pozabil, kje imaš hlače, gdje mo ven, se mi modi, se stane, kje telefon zvoni, se mi miša. In naenkrat je to mojo gnečo v glavi prekino glas Sime, ki pravi, veš, ati, v šoli so me zafrkavali, da imam gnile zobe. V tistem trenutku, ko sem bil v paniki, sem hotel reči, daj vredo, pusti jih so buteci, pa ne vejo, kaj rabe, kaj sem hotel reči, in daj ma, ki se nam odi. In takrat sem si rekel, ne smiljam, za ceno, če zamodita v vrtec oziroma v šolo, si vzami čas. In sem si vzel čas in sem se pokleknil na kolena in sem rekel, a mi lahko malo več poveš o tem? Je rekla, veš, ko imam ta črni zob tu v ustih, oni mi pravijo, da si ne umivam zobe. Sem rekel, da ja. Kak se pa počutiš ob tem? Dobila je solzne oči. Njen odgovor nisem rabil niti pričakovati. Se strinjate? Sem rekel, kje te pa tišči? Je rekla, tu me tišči pri prsih, ko mi to govorijo. In takrat sem vedel, da lahko rešim eno človeško življenje, pač hčerkino. Ker v takih trenutkih lahko človek dobi nauk, ki mu celo življenje lahko spremeni. In to je ena stvar, če bi jaz to vedel, narediti, jaz bi to naredil, namesto da bi bil mi sveta, pa bi lahko te ukinil, pa ne vem kaj, pa vojne, jaz bi pač to naredil, da bi se nehali ljudje obremenjevati s tem, kaj drugi ljudje mislijo o nas. Ker to je en največji šit, ki ga imamo. Kaj bojo drugi rekli? In takrat sem jo pogledal v oči, pa sem rekel, Sima, ljudje bojo marsi kaj govorili in mislili o tebi. Pomembno pa je, kaj ti misliš o sebi.